Ponedeljek bo državni zbor odločil o arbitražnem sporazumu, ker naj bi prenesli pravico, da arbitražno sodišče določi meje med Slovenijo in Hrvaško. Zelo usodno odločitev. Sprejemalo naj bi se za navadno večino. O tem ali naj Bolgarija in Romunija preneseta suverene pravice, izvajanje suverenih pravic na Evropsko unijo, pa smo odločili z dvotretinsko večino. No in ravno prej, ko sem pogledal telefon, mi je naš vodja poslanske skupine tudi sporočil, da predlagajo zjutrišnji kolegi vladna koalicija, da bi vsaka poslanska skupina o tej odločitvi lahko razpravljala samo 5 minut. Naših 130 poslancev je imelo 5 minut za razpravo o neki zelo usodni odločitvi, kjer se stališče zelo nasprotne, ker bo očitno prišlo tudi do referendumskega odločanja. Inštitut je v ponedeljek dal na svetlo dokument, ki se imenuje Vizija 20 plus 20, tehne misli, tehni koncepti. Pravzaprav, če damo Slovenci svoje znanje skupaj, ni vprašanj, na katere ne bi imeli dobro odgovor. To se je doslej že večkrat pokazalo. Ampak tukaj sta dva problema. En je ta, da zelo težko dati to skupaj, zaradi vrtičkarstva in prestižnih iger. Drugi problem pa je v nedokončanem poslu. Tudi v tem dokumentu Vizija 20 plus 20 je na poglavje, ki nosi naslov nedokončana poglavja, pa neopravljeno delo. No, tega je kar nekaj. S tem se je doslej ukvarjalo tudi že več drugih dokumentov. V krogu nove revije je šla posebna študija pod naslovom Slovenija kam, že pred več kot 10 leti, ker je tudi neka dolgoročna vizija, ki v veliki meri še ni bila izpolnjena. Isti intelektualni krog je izdal brošuro Ura evropske resnice, ker je tudi en sam apel po ukončanju te demokratične preobrazbe v Sloveniji. Potem je šla brošura Nekaj treba storiti, začetku tega tisočletja. Skratka, z koncepti niti ni tak problem. Problem pa je z ustvarjanjem pogojev, v katerih se bo ti koncepti lahko dokončno uresničili. In seveda problem je v tem, da se Slovenija doslej še nikoli ni uspela opredeliti do časa, ki naj bi ga zaključili z prvimi svobodnimi volitvami. Tako da danes obstaja izjemno širok spekter pogledov na to, kaj je bilo pred prvimi svobodnimi volitvami. Slovenija je edina država, ki skozi zakonodajno telo ni spravila nikoli niti ene preproste resolucije o bivšem režimu. Nikoli v slovenskem parlamentu ni bilo dovolj večine, da se to storilo. Lansko leto je Evropski parlament sprejel resolucijo o spominu na žrtve nekdanjih totalitarnih sistemov. Že pred 14 leti je parlamentarna skupščina Sveta Evrope sprejela resolucijo 1096 o razgradnji dediščine totalitarnih sistemov. Oboje smo predlagali samo neko formalno verifikacijo tudi v slovenskem parlamentu. Oba teksta sta bila z glusom zavrnjena. Tudi ta resolucija Evropskega parlamenta. Če se družba ni sposobna opredeliti do nekega časa, kjer zagotovo demokracija in spoštovanje človekovih pravic nista cvetela, potem to dopušča zelo široko polje interpretacije. Eni pravijo, da je bilo v redu, drugi pravijo, ni bilo v redu. Mnogi pravijo, takrat je bilo bistveno boljše, kot je danes. Potem imajo profesori in učitelji v šolah težave, kaj ne reče otroci pri zgodovini. Vprašajo, je to dobro ali je to slab čas. Problem je tudi potem v razmejitvi. Ni bilo vse takrat samo slabo. Resolucija je morala razmejiti med dobrim in slabim tudi v bivšem sistemu. Da se tudi to ni naredilo. In končna posledica je v tem, da se stvari obrnejo na glavo.
in da bivši šef tajne bližne policije, ki je neposredno odgovoren za mednarodni terorizem in za številne kršitelje človekovih pravic na tisoče doma, dobi državno odlikovanje ob neki proslavi neke akcije, ki naj bi bila začetek slovenske osamosvojitve. Vsega tega ne bi bilo možno, če bi slovenski parlament na načelni ravni razmejil ta dva časa, da se to ni zgodilo. Zdaj, kaj je to možno? Da najprej ne rečem, da se nekoč to bo zgodilo, ker zaston kosila ni, in skozi zgodovino se enostavno ne da prešvercati. Še posebej ne zdaj, ko je Slovenija tudi formalno vpeta v nek evropski okvir, kjer so vendarle neke vrednostne norme bolj jasno postavljene in ker Evropski parlament ima težavo za takšno resolucijo, s kakršno ima težave v slovenskim parlamentu. Takrat, ko bo nastopil ta čas, bo seveda Slovenija moralo zelo popraviti tudi svoje teme, mislim, na ustavo. Mi smo že lansko leto govorili o potrebi po novi ustavi za drugo republiko. Vsebino teh novih temeljev je zelo enostavno definirati. Primerjajte sedanjo ustavo, ki je kompromis. Sedanjo slovensko ustavo je seveda velik politični kompromis. Ne med različnimi strankami, kar je itak normalno, ne, da se ustava sprejema za nekim kompromisom med političnimi subjekti. Ampak je kompromis med starim in novim. Velik kompromis. Če hoče videti konkretno osebino tega kompromisa, primerjajte tekst tako imenovane pisateljske ustave in tekst sedanje slovenske ustave. Tudi mnogi, ki ste pisali novo slovensko ustavo, boste presenečeni, na katerih točkah so vse razlike in kjer je bilo potrebno narediti kompromis za to, da bo ta ustava sprejeta. Neke od teh stvari, ki so se zdela demosu potrebne pred 20 leti, je danes neaktualni. Veliko, bistveno več, pa je še vedno aktualno. Njih bo potrebno tako ali drugače uveljaviti. In po 20 letih so se seveda pokazali tudi razpoke, ki pred 20 leti niso bile vidne in tudi te razpoke bo treba zapolniti. In še čisto zadnje vprašanje, ali sploh lahko verjamemo, da bo ta čas nastopil, ko bo možno narediti te popravke v zgodovini. Jaz mislim, da bo. Nekakšen način. Mogoče tako, kot zdaj nastopa v sosednji državi. Mađarska je sicer imela nekoliko različno tranzicijo od Slovenije, vendar pa ne tako različno. Prvem prav govorite na Mađarskem, je naša sestrska stranka pred dnevi dobila apsolutno večino, v drugem krogu bo dobila dvotretjinsko večino. Glavno zaradi tega, ker je nasprotna politična opcija skušala ogoljufati zgodovino. Ne samo statistiko, kar so priznali, ampak zgodovino. Mislim, da se da, če imaš večino v parlamentu, ogoljufati in manipulirati z ljudmi, z ekonomijo, z Evropo, z vsem. Trajalo je 8 let, ampak na koncu se je pokazalo, da se ne da. Volivci so na to reagirali in Mađarska bo očitno čez 10 dni dobila priložnost, da popravi zamujenje. Mislim, da bo ta čas nastopil tudi v Sloveniji. Hvala lepa.